Živa, srebrusta pa mali svetovit tukaj. Boš pozdravil? Reci čau. Ja. Dobrodošli v še eni smotani sredi. Tokrat se ne bomo lotili novega veza, ampak bomo malo izpilili tehniko, ki bo veljala za prejšnji vez, se pravi prvi sprednji križni vez in pa tudi večino ostalih. Mogoče ste pri kakšnem od svojih vezov opazili, da vam kljub zategovanju pravilnem prihaja do neke mlahavosti v vezavi, niste več tako sigurno prilepljeni en na drugega z otročkom, ste mogoče razmišljali, da je problem v vas, v vašem zategovanju ali pa mogoče v traku, tako. Temu ni nujno tako. Lahko da gre za problem v vozlu, tako. Sploh, če delate kakšen babji vozel. Tokrat vam bom pokazala, kako se naredi ambulantni vozel. Jaz vam ga bom pokazala od spredaj, medtem ko imam Tomaga na hrbtu. Vi pa gledajte, da boste tazga vezali tudi od zadaj, kadar delate prednji križni vez. Boste videli, da veliko bolj drži, ne uhaja recimo mlahavost po predelih traku nazaj v samo vrečo ali pa katerekoli druge predele. Tako da to je to. Najboljše, da se kar lotimo dela. Tako, tule že imam pripravljen ambulantni vozel. Zdaj, če ga pogledamo od blizu, vidite, da ima eno specifično obliko, kaj pa vem, recimo U ali pa D. Ne vem, na kaj vas to spominja, dajte mi magarno ali komentar napisati. In to bomo zdaj poskušali doseči. Jaz ga bom razvezala. Zdaj, jaz sem za vas, za namen prikaza, obrnila en krak na pravo stran, enega pa na napačno, da boste lažje videli, kaj delam. In sicer pri vsakemu vozlu je fajn vedeti, da imamo en pasivni krak in enega aktivnega. Pasivni ne dela nič, aktivni se pa okoli njega ovija oziroma upravlja ves posel, tako nekako v starodavnih razmerjih. Takole, moj pasivni bo v levi roki, vedno sem se navadila ga v levi roki držati, tako mi je tudi lažje, kadar moram od zadaj vezati, v levi roki imam pasivnega, tako si zapomnim, če pa vam kaj lažje, si lahko pa tudi na dlani napišete P pa A, kakorkoli, no. Tudi jaz si rada zmišljujem neke zgodbice, upam, da vam to pomaga. Če imate pa kakšen drug način, kako bi si lahko zapomnili tole, mi pa tudi napišite dol v komentar, bom vesela. Se pravi, pasivni krak, zdravje, v moji levi roki bo samo gledal v luft, kar pomeni, da bo čakal zgoraj, da pride aktivni in okoli njega opravi svoje delo. Se pravi, aktivni pod pasivnega, ki gleda v luft, se pravi je zgoraj, se ovije okrog njega noter proti mojemu trebuhu, sem ga tudi celega pospravimo. Zdaj ga takole vračam, samo zato, da boste vi boljš videli, drugače tega ni treba delati. Ok, vidimo pasivni, aktivni. Pasivni je naredil že dosti, je že zmatran, gre domov in stvori to obliko, ki smo jo videli na začetku. Ta U ali D ali kakorkoli si vam je lažje zapomniti. In spet čaka, gleda v luft, se pravi je zgoraj, ko aktivni pride pod njim, noter v luknjo, bom ga takole spet obrnila, da boste videli, in zdaj bo šel vsak v svojo smer, od koder je tudi prišel takole. Upam, da se v redu vidi. Tako, evo. In pasivni spet v levi roki, aktivni pa v desni. Zdaj, kar še lahko naredimo, je, da zategnemo predel po predelu. Vidite, koliko je še noter ostalo mlahavosti, za ziher, da ne prehaja to v vašo vezavo. Še na tej strani, hop, hop, hop. In lepo vidite, tole je pasivni del, tole pa je aktivni šel skozi. Tako da to je za danes to. Jaz upam, da vam je bil video všeč. Če vam je bil, pritisnite mu prst gor. Če imate še kakšno vprašanje, bi mi radi kaj povedali, mi napišite v komentar dol. Če pa mislite, da še komu prav pride tale video, ga pa podelite naprej. Mi se pa vidimo kmalu.